Začel se je najbolj gej od vseh mesecev juni. Kar je malo smešno, da lahko kar tako določiš en mesec, da bo gej, brez da se z njim posvetuješ, kaj ne? Mislim, bogi juni. Okej, februar dobi krofe, oktober dobi buče, kaj pa jaz? Zanimivo, da vprašaš. In glejte, nimam nič proti temu, da geji imajo svoj mesec, ampak zakaj lih juni, če pa je Eurovizija maja? V glavnem, da se LGBT skupnost ne bo počutila izključena na mojem kanalu, si bomo danes pogledali eno risanko, ki jih vključuje in ki jo je na Instagram objavil Boomerzlom. Pri tem so pa tudi namignili, da naj bi bila odnova 24 TV, kar pa nisem uspel potrditi, ker je na nobenem njihovem kanalu nisem našel. Ampak dobro, gremo na risanko. Odba o dečku in deklici, ki sta spremenila spol. To je žalostna zgodba. Nočem nič spoilat, ampak ja, na več kot en način. Zato pozorno poslušajte, ker to se vam lahko zgodi tudi vašim otrokom in nukom v šolah. O ne, kaj se lahko zgodi otrokom v šolah? To je Tadej. Star je 11 let. Hodi v 5. razred osnovne šole. To je Jerneja. Je Tadejeva sošolka. Tadej in Jerneja sta normalna otroka. Sta deček in deklica. Tadej ima rad avtomobile, Jerneja se igra s punčkami in rada kuha. Kako lepo, dva povsem normalna otroka. Kaj bi lahko šlo tukaj narobe? V šoli sta pridna učenca. Učiteljice in sošolci jo imajo radi. Sta tudi že zaljubljena. Rada imata drug drugega. Opa, Tadej in Jerneja, fuk! Nekega dne pride v šolo minister Simon. Mislim, da tukaj ciljajo na Simona Maljevaca, ki je soustanovitelj inštituta 8. marec in pa minister za... solidarno prihodnost? Kaj the fuck je ta bullshit? Danes se bomo pogovarjali, kako bi bilo dobro, da bi bili dečki deklice in deklice dečki. Mi je ful všeč, kako subtilno ta risanka prikaže spolno usmerjenost ministra Maljevaca. Živjo, froci, kako smo kaj? Ampak jaz sem rad fant, nočem biti deklica. Kdo ti je pa to rekel? Starši so mi povedali, da imajo fantje penis. Ta dialog nima ful smisla, ne? Kdo ti je rekel, da nočeš biti deklica? Starši, oni so mi rekli, da imajo fantje penis. Ne, čaki, to je odgovor, zakaj nisi deklica, ne pa zakaj nočeš biti. Kdo je tle malo glup, ta mali ali folk je pisal scenarij? Če to trdijo, so tvoji starši nazadnjaški in reakcionarni, ti pa očitno živiš v transfobični patriarhalni družini. Okej, ta del zveni kot nekaj, kar bi dejansko nekdo iz inštituta 8. marec rekel. Tadej, tvoji starši morajo takoj v šolo na zagovor. Ja, seveda morajo na zagovor. Sej so otroku rekli, da imajo fantki lulčka, kaj so nori. Tadejeva starša sta morala priti v šolo, kjer so se morala zagovarjati, da sta transfobična. No, mislita si svoje. Medtem se Tadej in Jerneja pogovarjata. Starši ugotovijo, da njihove otroke na hard indoktrinirajo v neke čudne ideologije in oni si mislijo svoje. Ne jih vzeti ven iz šole ali se z njimi pogovoriti ali kaj, ne. O moj bog, naše predpubertetne otroke v šoli učijo neke čudne teorije spolne identifikacije, ki so čisto nasproti od tega, kar mi verjamemo. Svašta. Kaj če ima minister Simon prav? Res je, poskusiva spremeniti spol, pa bova videla. Zabavno bo, ti boš postal deklica Tadeja, jaz pa fant Jernej. Super, poskusiva. Ja, to bo to, ker kjeri mladi fant bi imel težave s tem, da se njegova punca operira v fanta. Kaj potem, če po novem nimaš več prsi in imaš tiča? Mene privlači tvoja osebnost.
Tadej in Jerneja sta odšla k učiteljici Veri, ki jo je napotila do ministra Simona. Spremenila bi spol? Ha, to je super! Vidva sta super otroka! Spet, veš, kaj bi radi tukaj povedali, ampak res naredijo to na najbolj glup način možen. Hurra! Še ena družina uničena! In minister Simon ju napoti na transpolno kliniko. Veš, da je očitno izmišljena zgodba, ko nekdo v Sloveniji uspe priti do specialista brez čakat. Torej, Tadej, ti bi bil rad Tadeja, Jerneja bi bila rada Jernej. Ja! Če spremeniva spol, se bova lahko poročila in imela otroke? Za razliko od zdaj? Seveda. Poznam biološkega moškega, ki je z operacijo postal ženska in je kmalo zanosil. Zanosil kam? V šup? A res? A res, častno LGBT-jevsko dam. Častna LGBT-jevska. Ej, njihov problem, da so nasedli. Se jim je namignil, da je ta obljuba malo zahrbtna. Kmalu sta bila operirana in starši so prihiteli v šolo. Sploh na hormone jih niso dali ali nič, kar operirali čez noč. Poneumili ste najna otroka. Veš, da je kvalitetno narejena risanka, ko en lik vmes kar zgine. Minister je imel prav, vi ste transfobični. To so naši otroci! Ne, otroci so od države in imajo pravico, da spremenijo spol. Torej, Tadej, ti bi bil rad Tadeja, Jerneja pa bi bila rada Jernej. In ko dvakrat uporabijo isti posnetek zdravnika po narodi? Starši kršijo otrokove pravice. Pride policija, ki starša zaradi razširjenja sovraštva odpelje v zapor. V zapor, ker so rekli, da imajo fanti lulčke. Če rečeš, da so feministke neprivlačne, greš kam pred strelski vod? Tadej in Jerneja pa pristaneta v reji pri homoseksualnem paru. O ne, niso jih samo trajno sterilizirali, ampak tudi dali v rejo homoseksualnemu paru. Kaj, če jih vzgojijo gej, pol ne bojo mogli imeti otrok. Še bolj! To je transženska Tadeja, ki je bila prej Tadej. Zdaj je star 20 let. To je trans moški Jernej, ki je bil prej Jerneja. Zakaj imajo glave še vedno iste? Zgledaj v tej risanki lažje spremeniti spol kot frizuro. Zdaj je stara 20 let. Poročila sta se na transspolni poroki. Zakaj transspolni? Kaj ne bi bilo dovolj reči samo poroki? Kaj, če se nekdo trans poroči z nekom, ki ni trans, kaj je pol? Demi transspolna poroka? Živijo, ste iz strani ženina ali transveste? Poročna priča je bil minister Simon. Wow, tipi minister še 10 let kasneje. Levica kar ostane zavedno v vladi, ali kaj? Ne, ker to me skrbi malo bolj, kot kaj se zgodi s tistimi dvemi. Nekoč normalna deček in deklica sta prestala že 30 operacij. Trpita za hudimi bolečinami. Zakaj 30? Zakaj kar neka neverjetna cifra, namesto da bi samo rekli mnogimi operacijami? Potrpita še malo, vse bo še dobro. Tadeja bo kmalo lahko rodila. A ni? Razumem, da pri 11 letih ne štekajo dovolj človeške biologije, da bi dojeli, da tip ne more zanositi, ampak pri 20? Na neki točki se moreš vprašati, če ni mogoče boljše, da se ta folk ne more razmnoževati. Tudi bolečine niso popustile. Zapadla sta v depresijo. Nobena ministrova in zdravnikova obljuba, kako bo vse dobro, se ni uresničila. Ko sta bila stara 22 let, sta storila samomor z obešenjem. Zakaj pa tle ni rekel, da so naredili transspolno obešenje? Raziskave kažejo, da so ljudje po spremembi spola bolj nagnjeni k samomoru
in veliko samomor tudi naredi. Zato si zapomnite. Ko pridejo LGBT aktivisti v šole, takrat sežite po... Ah, saj veste, po čem. Dobesedno ne vem, po čem naj sežemo takrat. Po zdravi pameti, po orožju, kaj ta stric le namiguje? Pač ne vem, jaz res ne štekam, kdo je posnel to risenko in zakaj. Hoče biti neka anti-LGBT zadeva, ampak res deluje največja parodija desničarstva, kar sem jih kdaj videl. Zdaj, ta stric notri mi ni znan iskreno, tako da je možno, da je to trol in če je, bravo. Ampak, če so to stvar res posneli iz Nove 24, pol pa wow. Ker drugače, te zgodbe, ki jih slišiš iz tujine o trans otrocih, so res zaskrbljujoče. To, da se kemično sterilizira otroke, ki so premladi, da bi lahko sprejemali neke resne odločitve o svoji prihodnosti, je res grozno. In malo sem videl, kako so ljudje siti teh LGBT stvari, pol ko sem na Instagram objavil en video iz koncerta od NoFX in vsi komentarji so bili nuno LGBT zastavo na kot odra. Zato pa mi je še toliko bolj smešno, da ta risanka tako vseka mimo. In prikaže stran, ki so jim trans posegi na otrocih sprejemljivi kot ta bolj uravnovešeno. Kar je tudi dosežek, ne rečem, samo mogoče ne tak, kot bi si želeli. No, v glavnem, če bi radi gledali še kaj, kar je načrtno smešno, je še vedno zunaj moja celovečerna stand-up predstava Čudni cajti, ki je seveda na voljo za moje čudovite člane. Link v opisu. In to je vse za danes. Lajkajte ta video, če vam je bil všeč, napišite kaj sočnega v komentarje, če vam ni. In seveda, naročite se na moj kanal, če se še niste. Ajde, folk, čau!